Martin Krpan! Martin Krpan! V notranjem stoji vas, vrh po imenu. V tej vasici je v starih časih živel Krpan. Močan in silen človek, bil je neki tolik, da ga kmalu ni takega. Bilo je pozimi, sneg je ležal vse okrog in okrog. Nosil je Krpan po ozki gazi na svoji kobilici nekaj stotov soli, kar mu prižvenketa naproti lep voz. Na vozu je sedel pa cesar Janez, ki se je ravno peljal v Trst. Krpan je bil bahnečki človek, zato ga tudi ni poznal, pa saj ni bilo časa dolgo ozirati se, še odkriti se ni utegnil. Temveč prime brž kobilico s tovorom v red in jo prenese v stran, da bi je voz ne podrl. Kdo pa si ti? Krpan mi pravijo. Doma so pa z vrha od Svete Trojice. 2 uri hodal tukaj. Kaj pa da si konjiča tako lahko predstavil? Res nima dosti mesa, ima pa vsaj kosti. Vem, da imajo vaši konji več mesa. Pa vendar ne dam svoje kobilice za vse 4, ki so tukaj napreženi. Ker se pa tiče predstavljanja, gospod, upam si nesti 2 taki kobili, 2 uri hoda in tudi še dalj, če je treba. Cesar si misli, to velja, da bi se zapomnilo. Minilo je potem leto in nekateri dan, kar se pripeti, da pride na Dunaj strašen velikan. Brdavs po imenu! Ta je vabil, kakor nekdanji Bigam, vse junake našega cesarstva v boj. Ali cesar pa tudi ni imel tako boječih ljudi, da bi dejal, nihče si ni upal naden, toda kdor se je skusil z njim, gotovo je bil zmagan. Brdavs pa ni bil mož usmiljenega srca, ampak je vsakega umoril, kogar je obvladal. Če ne bo Krpan Brdavsa premogel, drugi tudi ne, tako vam povem. Se res? Precej se mora pom poslati. Sina mi je ubil, lej. Koga bo drugega? Glavo mu bomo vzeli, pa je? Menim, da ko bi jo ne mogli. Ali ni ga mislim pod soncem junaka, da bi vzel Brdavsu glavo? Zakaj ne? Slišal sem, da vsi ljudje vse vedo. Na vsem svetu pa se vse dobi. Pa bi se ne dobil tudi junak nad Brdavsa. Brdavs! Ali je to tisti Krpan, ki so ga poklicali nadme tako daleč, tam z vrha od Svete Trojice? Če me zgrabi jeza ležal, boš na zemlji krval, kakor je sam cesarjev sin. In še 100 drugih. Ali poprej vendar ne pojdem, da tebi vzamem glavo. Pa ne zameri, to mi je naročil moj gospod, cesar. Jaz nisem vedel ne za te, ne za tvoje velikanstvo in za vse krvave poboje. Prijezdi bliže, da si podava roke. Nikoli si jih nisva poprej, nikoli si jih ne bova pozneje. Naglo prijezdi, pa mu poda svojo debelo roko. Krpan mu jo pa tako stisne, da precej kri iza nohtu udari. Brdavs malo zareži, pa vendar nič ne pravi. Ampak misli si, ta je hud in močan. Pa kaj bo? Kmet je kmet, saj se ne zna bojevati, kakor gre junakom. Urno zasukneta vsak svojega konja in zdirjata si oddalec opet naproti. Brdavs visoko vzdigne svoj meč, da bi že v prvem odsekal sovražniku glavo. Ali tam urno podstavi svoj kij, da se meč globoko zadere v mehko libovino. In preden ga Brdavs mora izvleči, razjaha Krpan z male kobilice, potegne Brdavsa na tla, pa ga položi, kakor bi otroka v zimu vdival, ter mu stopi za vrat in reče: No, zdaj pa le hitro izmoli eno čenašek ali 2 in pa svojih grehov se malo pokesaje. Izpovedal se ne boš več. Nimam časa dolgo odlašati, bodi se bil domov.
Dunajčanje, ki so bili do zdaj le oddaleč gledali, pridejo k njemu in še celo sam cesar mu pride naproti, pa ga objame pričo ljudstva, ki je upilo na vse grlo. Hurra, Krpan, bravo, Krpan je nas hotel. Krpan vzame kij in mesarico, pa se proti domu odpravi. In to je bilo zadnje, kar je rekel pred cesarjem. Ko bi se spet oglasil kak Brdavs ali kdo drug, saj veste, kje se pravi na vrhu pri Sveti Trojici. Pozdravil bom pa že vrhovščake in mater županjo. Zdravi ostanite. Srečno hodi. Pravi cesar. Minister Gregor pa nič. Krpan,